rešiti tu situaciju. Se pravi, če bi meni dali žogo, da valci za njo pijesmo, možemo oči od zemlja. Če je bila pa statična situacija, prekinitev, vate pet in da, vate pet in da. In ko dariš, recimo, vdejo, in ti že za tega imaš en plus, ne? Ok, če rabim, če je naprej te ekipi, ki mora rabiti situacije statične, njega moram imeti, ker bo dal dobre žoge noter, ne? In tudi si lahko dobiš kar še en plus več. Ni pa onda, kaj češ, to se moš pa sprejazniti s tem, se veš sam, če bi hotel biti. Ne vem, tukaj zdaj tej fanti, ki so recimo športniki, ne? Luka tudi je najhitrejši igral s košarkom, ampak ima pa fora cak, ma ne, ima vse fore, ima glavo. Ima glavo, ki je hitrejša, pa 16-krat več, kot vsi drugi, veš, in pol, ker je on to, mislim, itak, tako je že razumel že prej, vendar njemu je jednostavno igrati do tega, ker so vsi za njega, on, razumeš, ker ne more razumeti, kaj bo on naredil, ne. A si imel pa bolj Sloveniji, da je bil ful boljši od tebi, si rekel, ta bo igral za Real Madrid in pol, zdaj pač dela nekaj v trgovini eni. Ker jaz se spomnim tako pri 20-ih, nik eden zadošine je bil neverjeten talent. Samo veš, kako je tudi, dokaj se ti fizično ne razviješ, tako smo muci, igraš v eni generaciji, veš, eden ful lahko izstopal zaradi brzine, neki se ječeš tavo, pa pol, pač in neče, ne se vidi, tam po 16-em letu šele vidiš, kaj se bo dobila. Ja, prestop iz mladincev v člani, se pravi, to je najhujši prestop, kakor. Imaš ti fante, ker so bili tukaj, si rekel, ja, imam tudi tako, veš, da so tudi tako, to pač. Niso igrali, pa mi, mislim, je škoda, ker so bili res pridni, veš sem. Najhujši prestop je, kadarkoli gledaš pusto, da so oni, recimo, tukaj se rekel, najhitrejši. Lahko imaš ti enega fanta, ker je res mogoče slabši, pa ne talentiran ekstra. Ampak ima neko to mentaliteto, ker ne boli nobenega. In kaj nekaj, ki je mladinci šlani, pa se jih nisem pa izdala, ja, ok, pa se jih jaz zna. A ne, pa ful, pa reče, da se jih jaz zna. Zdaj se jih jaz zna, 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 ljudje ti jaz zna, da to nekaj, kar so bilo samo uživanje, samo zabava, to je pa 15 let, 14 let, čeprav tudi ta zdaj, to se je že tudi ful znižal, ne, vsi so že plačeni, pri 16 letih je tudi noro postalo. Ampak te fanti, ki prijat ja, mora dokazati na tem, da pravimo se pravi na sceni, da so pravi. In če si pravi, da boš bil neki, ne, ampak zato moš imeti spodje, ne. Da si ti bolj talentam delal, kaj bi rekel. Pa oboje. Oboje. Nisem jaz bil nikoli. Jaz sem preživel ogromno, ogromno časa na igrišču. Veš, to je delo, recimo, ne. Jaz, tudi, ne, kar se tiče talenta, talent, ti vzameš za talenta koga? Nekoga, ki je boljši, recimo, ne? Ampak, a je tak je boljši talent za tega, ker je leži na kauču, pride na igrišči, ne boljši, ali je talent zaradi tega, ker je bil več časa na igrišču in je, ne vem, pet ur več kreti na igrišču bil in zdaj on je kao talent, ne, ni talent, pet ur več pomeni, da je več delo, ne? Pa tudi malo, da se viče, da liste, ne, s kome te daje skup, tudi v kjer obdobje prideš, v Franciji, vprosti, za jezik, pa to ti je pa, kaj rekaj, ki ti je bil bolj težava, ja si, tako je si. Mislim, meni imam to, ono, imam eno tako dobro lasnost, da imam te jezike, da mi jih kar hitro, ono, hitro izkapiram. Se pravi, ker sem jaz tam bil, veš, ker sem postavljen v okolje, kjer ljudje zelo malo govorijo, kako je jezik. Mi tako v šoli smo se učili angleščino, srednja šola je bila še italijanša, nekaj se pravi, imaš neko latinico od zadi, imaš nek osnove, až. In pa prideš recimo v Francijo, kjer oni, znaš, kako to zgleda, ne? You speak English a little bit, ne? Nobej ne govori nače francosko, mislim, angliško. In pa automatsko moraš si pa sile, da boš govoril, až. In tam prideš v klub. Ja, igralci ne govorijo, kako ti bodo zložili. Se moš učiti takoj sprve. In zdaj, če si recimo še malo, tako da ti paše te jezike, ne, pa automatsko gre hitro. Znaš, to je intenzivno učenje, če pomisliš, ne. Vsak dan z njimi francosko govoriš ti 3-4 ure na dan, to je kar intenzivno učenje, ne. Ti recimo v šolah tega nimaš, imaš eno uro na teden tujega jezika, ne. Ampak imaš tudi dialekte, ne, pa. Kaj imaš? Dialekte. Ja, da mislim, dobro, dialekte, sam te ne govorijo dialekte, veš s tabo ponavali. Oni ponavadi, če imaš ti recimo nekoga tujca, se potrudi, da govorijo po prtok. Mislim, drugi jezik, ja, pa penke si tam, pa je tako med samo govorijo. To nimaš kaj, to če prideš v Italijo, pa si žeš vana poletance govori. Ne razumeš neč. Sam razumeš, da so ti začeli napadati. Nekaj to razumeš, takoj. Da je nevarno. Se pravi, še zmeri govoriš francosko, si že toliko... Ah, ok sem. Ok
nisem. Mislim, pozabil sem tako kar neke besedne zaklad francoski sem pozabil. Če dobim za enega Francoza na začetku, bo bolj deloval, se veš to, ne. Jaz trgovina šel, kupil, ne. Čez, ne vem, povrce, pa enih kozarci vina. Če to povrca raketa. Si veš na punto Francije, ali si bil, sam? Kje, sem že z moja do takrat. Jedva sva je že, prej, ker sem šel v Francijo skupi, jaz sem tri mesece bil, dva meseca sem bil v Franciji in ona prišla gor in takrat naprej smo konstantno skupaj. Čez celo življenje v bistvu skupaj bila, v, kar tudi ena velika prednost, da ne zabredeš. Se pravi, ona je ta tvoja kontrola v resnici. Ja, taj so manj kontrola, vse kaj hočeš. Zametnik vse. Ja, kako lepo. Ja, pule, ja. Zdaj, ta preskok iz Slovenije tu v kešu, kaj govorimo? Je kar, ni pa to bilo nek, neka bomba, da rečeš, ule sem pa preskrbljen. Sam kot se spomnim, to je moj spomin, Birza si kupil Ferrarija, je to bilo res? Ne, to je bilo kasnej, to je bilo še v Italiji. Tam je bil še lep preskok, tisti reč po neki finančnega vidika. Čeprav za me je bil že takrat, recimo, ko sem prišel v Francijo, je bil že velik preskok, veš. Živiš v 60-ih, 65 kvadratov, imaš stanovanje, ne? V 4-ih je zbrat mama, tata, ne? In veš, priješ te ven in kar nekaj dobiš nek resen denar, in valjda to ni, veš, če nisi nikoli imel neke izobrazbe, nač te neki finančne, ti nikoli te predece niti ni govorilo, ni bilo še internet, tako razvitega. Pojma nima, zakaj se gre, veš. Jaz sem tudi tega, ne, kupaš eno stvar, drugo stvar. Ti misli, da si, ne vem, da vse je zelo fajn. Jaz tudi, recimo, sem ful zapala, recimo, dosti, da govorim od tega, rečem, ja, enostavno, jaz takrat sem res stvari kupil, kupiš en telefon, ne vem, kupiš uno, pa to, ne rabiš več nečeva, kupiš še uno. Normalno, vse nisi mogel niti vedeti, koliko to gremaš. Ti ne veš, kaj ti si, ti, ne vem, za prvi žur, kar sem ga imel v srednji šoli, sem šel v trenerki, mislim. Jaz največji slovenski trenerki. Že sem, tako je bati, ne, hvala dobro. Nisi vedel, zakaj se gre, ampak neč mi ni manjkalo nikoli, recimo v otroštvu. Nisem pa imel možnosti, da grem nekam in si kupim tisto, kar si želim. In po kar nekaj dobiš neko vsoto, ker si kupiš ne, kar si želiš, tudi kar da rabiš. In rabiš en čas, da to prevesaš, a veš. Tako da, kasneje pa bilo pol, ja, pol Italija bilo pa tisti, ne moreš, neki ili prelom, kot pa bilo šlo, nekaj. Tudi, da, še Slovenija v Francijo, če greš, da možda biti nekih pogojev, da boš rekel, da si boš, to je to, ne. Zdaj mogoče, ja, ker so, dok se je že odprla ta rakti, ne? Ja, ljudi. Vse zdaj niče dobila, vse so drugi, zdaj kujši rakti. Ja, kaj sem, Rusi, kaj so še, ne, kaj so še. Ne, ampak Američani, ne, tudi. Ampak je ne, tako hočem reči, še čist neki druzbe, ne. Pol prideš, pol pa sem prišel recimo v Italijo, tam je bil pa že recimo vse se dvignilo na nek nov nivo. Ne, ne, Genova je bil, ne, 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 Genova, ja, tam sicer ne bolj nekaj, ne, kako. Pol v Torino, tam sem ti Torino si še bil, Torino, Genova, Torino, Milan, Kjevo, Kalen. A po Milano si šel v Kjevo? Ja, ja. V Kaleri si šel že, tudi so te ful napovedovali, ono pa sem te pol poškodbo si dobil, ne? Ja, to je bilo pa, Kaleri je bilo najbolj tako obdobje, ker bi ti rekel, da neki, kar nisem nikoli v bistvu doživel v svoji karjeri, ker res nisem nekih poškodb. Tam sem prišel, prva tekma mislim, da je bila od začetka v takoj, ne vem, tiri minuti. Priletim z enim igralcem, nič od nič, nič od nič. Roka kar naenkrat, pa roka kar naenkrat, ne funkcionira več roka. Kaj zdaj? Pritisnem, jaz še z roko pritisnem. Ja. Pridem, jaz dam ven, grem ven, ono, rečem, ne moram primitek, še hodim. Dalj so me ven, on mi malo pošprica, pravi, kaj je, ne vem, ko to delaš. Pridem noter nazaj igrišče, čez, ne, pol minuto, minuto, in te bom, až nadiš, plin, da oštadiš, in stisneš roko in premakneš, ne moram, znači. Grem ven, normalno, takoj na rentgen. Sem imel pa pač zlomen na roko, na tej strani pa na tej popa, veš to pa, to, zdaj ti, veš to, ok, itak, ne moš nič, dobim gips in tako jav, sprgam. Pridem, ne vem, po titek smo dali, te tete je bila še neka frka z obstankom v ligi, malo smo hiper, prehitro sem prišel nazaj, veš, ni od njih povedal, ne. In v glavnem pridem nazaj, ne vem, kaj je bilo, mesec, dva meseca,
na treningu enega zahakljemo v ono raklen, pravi nekaj, ga zahakljaš, mi poči kost tukaj noter spet v roki. Mm-hmm. Isti roki sam tukaj noter v zapestju. Spet. To mi se ni dogajalo, veš. In potem takrat naprej, ne vem, nekaj te obdobje in takrat je bilo res tisto, da gre na vzdol, kar se tiče samega športnega, ker pa če ne igraš, niti ni v redu, nisi v redu, poprašu takovi. Da so kaj pritiskali, da bi ti prekinili pogodbe, tako prijeto, jaz tu si ne znam predstavljati. Ma ne, sem grozne zgodbe, ja, reže to, kot tako je. Zdaj je tako si zaščite, več kot toliko si zaščite, da viš kaj je. Recimo, jaz sem, na koncu smo mi sporazumno prekinili pogodbo s Kalerjem, s tem, da ne jaz nisem želel iti dol, niti oni so želeli, da jaz pridem dol. Až, jaz se res nisem počutil v Kalerju vedu, jaz sem želel prekinili pogodbo pred januarjem, ker je to pač takrat ta prestopni rok, da januarja mogoče še kaj dobil. Po pa je tako v bistvu, januarja sem se odločil, da ne bom niti več igral, da je to to, da ne bom, kar sem imel tudi nekaj, pač kar imaš, imaš bližnjo, mislim bližnjo svoj. To pa je zdaj popularno, sem imel takrat, ker ni bil še toliko popularno, ne, in se veš. Ja, rad se ne, delaj na tem, ne, da je ful, ful, da je njome in keš. Ja, to je noro, pač, to je, kar se tega tiče, je vstavno. Oni so zaposlovali, zdaj recimo dan primer tako, ne vem, amaterske igralce, za, ne vem, dva, te Julija, mislim, nekaj takega so jim dali, samo za tega, da pač dvigne, da niso domačini, ki so res slabi, da bi prišli tja igrat. To je bilo zdaj in, ne. Mislim, da tako avstrijske lige, vsi štajerski fanti hodijo v sobote v Avstriji igrat. Ja. Ampak oni imajo tudi plače, oni imajo ful, jaz jih je ne plače, znam kako to Avstriji. Viš kako je po desni delo, je. Random ekipe. Fuma, za tega ne marili. Za stroške marili. Za stroške marili. Tako se vidim, če se tega dali. Kako? V sredinu glave, če se tega dali, kot te piti tu na tem. Bom. Až tako, kot se misliš, ne? Se po kot reš na igrišče, po 20 minut. To ni zelo pita, to je mušice iz tega valjke. Glave, mislim, da so to, kot se že reče. Igramo neke rekreacije, ne? Kako da si na rollercoasteru se počuti, ko bi tako ziraš? Kako? Kako da si na rollercoasteru se počuti, ko bi tako ziraš? Vse mi paše. Nikola je ekstra dober, razumeš? In B, imam tudi sva leta, veš, ne izdaj to, da me tudi kolena kakšen tep, ko jaz, ne vem, drugi dan se zbudim, meni kolena pokaj, ne? Potem po te rekreacije. Ampak samo to, da kar... Jaz si porinem žogo, se rano žogo. Kaj moram narediti? A kar nekaj tiste žoge ne pomem lovim. To ne sluša. To si pa ostane, da će brej vata. Ne poriri ti žoge, ti drugim poriri žoge na vata, ti boš sam. Pa se ostane, ki ne gre. Ja. I kod ti je zdaj pri moje, zdaj si je, mislim, Ajdoc pod Prisino, oziroma iz Ljubezni, ne? Igral si tudi za Primorje, to je prvi klub. Zdaj sem spet v prvi ligi, po 15 letih. Kulja, nekaj ne došlo. Bi igral zra, se vidiš, mislim, te tudi že mogoče trener pobaral, če bi igral zraven. Ja. Kjer da igra, se sem ti ljudje povedal, da se pravi ne. Da ne, na se sem te že takrat, pa tudi recimo, najprej, kad sem jaz končal, bi recimo mogoče razmišljal takrat, kad sem tudi bil v Gorici, da bi še takrat krat igral, pa čeprav mislim, da to bila, da to je ena majhna napaka vseh, da mu reč, nogometašov, predvsem te, ki so v tujini po časa, da ne pride v Slovenijo, da bi igrala leto, dve leti. Tako, na koncu? Ja. Da daš to znanje in izkušnje. Tako, za same slačilnice, samega igrišča. Mogoče bi to bilo dobro tudi za te mlade, ki pride, recimo, pa zdaj se vemo, ne, zato če je ogromno teh idej, ogromno malo informacij, vsi so dobri, vsi so super. Nima pa nobenega, recimo, teh starejših, mogoče kar pride tja, pa jim, recimo, leto, dve povejo. Še, recimo, samo tebe slačilnico. Ko sem prišel v Gorico, jaz sem imel petet stare igralce, ne vem, ki so bili stare igralce, niso bili stare igralce, ampak tako po izkušnjah, recimo so bili, jaz sem se od njih učil, sem njih prvo moški postavljaš. Ne vem, tukaj ti bo Srebrnič, Pirih, Komac, ne vem, vsi te fanti, ki so bili, recimo, ne vem, pored, mislim, reprezentanti, pored reprezentanti, takrat od tisti, ki so bili še malo mlajši, ampak so imeli izkušnje, so igrali s prvo ligo, so gledali z, so igrali že v tej, ne bo reči, po jugi, ki so, še bila težka liga. Prvo gore sem dan takrat, se igral zdaj sem dan predtem. In to so se tepli na treninge, kako nešto so šli. Zdaj pa vse je v bistvu malo zavito v povoj. In zdaj, če bi recimo mogoče
prideš nazaj, pa daš neko izkušnjo, da je to recimo mogoče ne dobra ideja. Ne? Pa se mi zdi, da se je spet zdaj Slovenska liga kakor malo nadviga, da je zdaj ta kapital, govorimo o Team Celje Olimpija, Maribor, da so na kar visoko nivoju glede na prejšnja leta in da je spet neka zlata doba mogoče, ker je cel svet vlaga toliko tudi, da pa ljudi Slovenija posledično pač postaje boljša. In, ja, ampak še vedno recimo tukaj Celje, Maribor, Olimpija so res pač neka, mogoče kako se ti roke zagrele? Ne, ja, veš so. Vsemi svojimi problemi, ki jih imajo, so bili, ampak še vedno šabiš nekega druga investitora, da držiš neki tempo. Veš se ne tudi, ampak problem je bak tako, veš ono to, kako gledeš, malo nižje, ne li tisto hodni. Ti nikoli ne dobiš samo iz treh klubov, ja, vse dobro. Ti rabiš 10 klubov, ali pa mogoče kakšnega več, recimo, da začneš ti bazirati. Tudi danes, ne vem, Slovenska liga ti mora proizvajati, bi mogla proizvajati konstantno, fante, ki prihajajo iz slovenske lige, grejo ven, grejo, ne vem, ta utino, koliko reprezentancov igra v reprezentanci. Zaenkrat se mi zdi, še vedno smo tukaj malo tako, dokaj rezervirani. Se pravi, mi nekih uspehov ogromnih trenutno, jaz ne vidim, da bomo dosegali niti v Evropi, niti z igravci, da bomo zdaj iz slovenske lige kar nekaj preskupovali v, recimo, Ranka, Hrvaška pa to. Ampak imamo pa možnost recimo ogromno za razvoj. In zdaj, če bi tukaj mi recimo, ne vem, v primeru tukaj Celje, tukaj Olimpija. Prekino, please. Sorry, moj telefon. No, to se noče že več izkušnje. Nikoli se mi ni zgodilo, v 200 koliko perzdih odajah. Zdaj že vidim. Sam sebe kličeš. Razmišljaj o kazni, ki mi jo bojo dali. Ne, tudi, še in tukaj je pač ja. Slovenska liga za moje pojme bi mogla biti prvo poligon za res razvijanje slovenskih igralcev, pač da jih res pripravimo na to, da gre v tujino. Če je kakšen manjši igralec pri nas, v tujini se dogaja, da en fant igrajo 16-17 let, ne, zdaj mu spet rekli, ampak to je fenomen. Ja, ampak igra v Barceloni. Naši ne bojo dali v Barceloni po 16-17, ampak lahko igra pa v slovenskih ligah. Miče, da se res ne bo zgodilo, da bo en talent se pač tak rodo, da bi lahko igral v Barceloni. Ja, verjamem, da se da. Mislim, sigurno se da, ampak je spet to okolje, ne, ko govorimo. A živi? Tle si že starči, ne, tle pri takvo. To je pa najhujše zlo trenutno nogomet, športa. Tukaj moram pa res po... Kaj, da se preveč note daje? Ja. Ne, veš, to je ratalo, toliko je ratalo že, da še ne za tega, da kakoli bi rekel, ampak jaz bi res rad, da prideš na tekmo in da starši podpirajo otroke za to, da igrajo. Až da se zgodi, da otroci so tam, wow, super, dej, otroci še malo, dej od sebe še dva motoma več, dej še malo. Ne, mi jih zanima samo, ali bom piskal penal, ali ne bom piskal penal, ali bo dal svoj gol, ali ne bo dal svoj gol. Pa živi iz koje svoje sanje, verjetno. Ja, pa svoj kakor je, pa veš ti recimo še vedno, ne, ti pač meni bo tudi za tega, smo nekaj bomo probali, kao, da res nadimo neko stvar, da probamo delati. Ampak še zdaj veš, to je prehudo. Jaz verjamem, da je to v njih, verjamem se tudi meni, fajn, kada pogled, kaj ti vidim, če moj da gola, pa ne da gola. Super, to je super, kaj pečem. Sem vesel za njega. Kaj pa so neki, recimo, jaz ko sem igral, jaz sem na plazno dosta večji kot ono. Nisi prenašal pač, tu ti prenašal, sem jih zelo vsi prenašal. Da. To da si že sobnike nekaj narobe s tabo, to je a priori. Ne, mora tako slabo. Mora tako slabo, ne. Veš kaj, tudi tam se je spremenilo, ne. Veš, da se recimo je, ne govorimo ni kadra. Veš, recimo ni trenerja. Mi glavni smo govorili tega, ja, manjko je trenerja. Ampak realno je, da si bil ti mlad. Koliko si imel ti teh njene generacije, kaj si bil? Ciciban, mlajši deček, starejši deček, podeliš na kadete mladince. Ja. Se pa je državno imaš 5 trenerje, v teoriji. Danes imaš cici v 7, v 8, cici v 7, v 8, v 9, v 10, v 11, v 12, v 12. Kaj si ti dobro?